Dragi bratje in sestre, lepo pozdravljeni in dobrodošli. Danes, da našem zadnjem premišljevanju ob Jezusovem pasijonu. Jezus je umrl na križu na veliki petek popovdne ob 3. Evangelisti poročajo, da so Jezusovo smrt na križu spremljali kozmični pojavi, tema, potres, odpiranje grobov. Pri evangelistu Mateju beremo ob trenutku Jezusove smrti. Jezus je spet zakričal z močnim glasom in izročil duha. In glej, zagrinjalo v templju se je pretrgalo na dvoje, od vrha do tal. Zemlja se je stresla in skale so se razpočile. Grobovi so se odprli in veliko teles svetih, ki so zaspali, je bilo obujenih. Po njegovi obuditvi so šli z grobov in prišli v sveto mesto, ter se prikazali mnogim. Evangelist Matej s tem opisom poveže Jezusovo smrt, celotno zgodovino odrešenja. Po vsej verjetnosti gre bolj za teološki opis dogodkov, kot pa dejanskih dogodkov v tistem času in sporoča globoko resnico Jezusovega odrešenja. Najprej, da se je zagrinjalo, tisto zagrinjalo v templju, ki je zakrivalo najsvetejši del templja, kjer je bila skrinja zaveze, kjer je bila Božja navzočnost, pretrgalo od vrha do tal. To pomeni, da to znamenje prihaja od Boga. Tempelj tako ni več mesto Božje navzočnosti, ampak Bog prebiva v novem templju Jezusovega telesa, v katerem imamo vsi dostop do očeta. Potem v svetopisemski govorici potres označuje Božjo navzočnost in njegovo delovanje, Božje razodetje. Potres je znamenje Božje jeze, sodbe sveta, pa tudi rešitve človeka, ki ga Bog pripravlja. In končno, Jezusova smrt je začetek novega življenja sveta, v katerem mrtvi vstajajo. Pa danes se želim ustaviti prav ob Jezusovi smrti oziroma ob Jezusovem počivanju v grobu. A ste se že kdaj vprašali, kaj je z ljudmi, ki so živeli pred Kristusom? Mnogo let, najstarejše visoke civilizacije, poznamo iz 3500 let pred Kristusom. Njim ni bilo na noben način mogoče Kristusa poznati, niti slišati za njegov evangelij in veselo oznanilo. Kaj je z ljudmi, ki so živeli pred Kristusom, vse do Adama in Eve? V členu veroizpovedi molimo, da je Jezus šel pred pekel. V premišljevanju ob veliki soboti premišljujmo prav to skrivnost Jezusovega spusta v predpekel. V apostolski veroizpovedi govorimo torej o Jezusovem sestopu. Starodavna pravoslavna ikona prav to ponazarja, kako Jezus stopa v predpekel. Nova zaveza pogosto trdi, da je Jezus vstal od mrtvih, kar predpostavlja pravi katekizem, da je prej bil v bivališču umrlih. Jezus je okusil smrt kakor vsi ljudje, ampak za svojo dušo se je pridružil bivališču umrlih. Se pravi, Jezus je šel tja, kjer so bili umrli, kjer so bili duše. Ta kraj v svetopisemski govorici pomeni šeol ali had. To so duše, ki Boga ne gledajo. Pa vendar je Jezus šel pred pekel. To so vsi tisti ljudje vseh časov in krajev, ki so živeli pred Kristusom. To so vsi tisti,
o katerih govori Jezus v priliki o Bogem Lazarju, ki je bil sprejet v Abrahamovo naročje. Prav te duše, pravi katekizem, so čakale svojega odrešenika v Abrahamovem naročju in te duše je Jezus prišel rešiti v predpekel. Jezus ni prišel v predpekel, da bi rešil pogubljene, niti da bi uničil pekel pogubljenja, temveč, da bi oznanil veselo vest, osvobodil pravične, ki so živeli pred njim. Apostol Peter v svojem prvem pismu pravi, sicer pa je tudi Kristus trpel zaradi grehov in sicer enkrat za vselej, pravični za krivične, da bi vas pripeljal k Bogu. Res je bil po mesu umorjen, a po duhu je bil oživljen. V tem duhu je šel in oznanjal tudi duhovom, ki so bili v ječi. Dragi bratje in sestre, z sestopom Jezusa v predpekel se je v polnosti uresničilo evangelsko oznanilo odrešenja. Tako je Jezus z svojim stopom v predpekel dopolnil svoje odrešensko poslanstvo. Odrešenje, veselo oznanilo, je prinesel vsem nam in vsem našim prednikom. Na ikoni, na pravoslavni ikoni, lahko vidimo, kako Jezus prime Adama in Evo za roke in jo povede iz predpekla. Jezus, ko je počival v grobu, je šel pred pekel. Je šel iskat vse duše, ki čakajo odrešenja, ki čakajo rešitve. Jezus je svojo smrtjo na križu odrešil vse ljudi, vseh časov in vseh krajev. Zato naše vprašanje, kaj je z ljudmi, ki Jezusa niso poznali, dobiva odgovor prav v resnici, ki jo izpovedujemo v veroizpovedi, ko je Jezus šel pred pekel, šel v kraj, kjer so duše čakale svojega odrešenja. In kakor pravi starodavna homilija na veliko soboto, danes vlada velik molk na zemlji, velik molk in krati osamelost. Velik molk, ker počiva kralj. Zemlja je zatrepetala in omolknila, ker je Bog človek zaspal in je zbudil speče od začetka. Iskat gre Adama, našega prvega očeta, izgubljeno ovco. Obiskati hoče tiste, ki sedijo v temi in smrtni senci. Zasužnjenega Adama in zasužnjeno Evo gre rešiti bolečin Bog in njegov sin. Jaz sem tvoj Bog, ki sem zaradi tebe postal tvoj sin. Predrami se, ki spiš, saj te nisem zato ustvaril, da bi životaril vklenjen v predpeklu, vstani od mrtvih, jaz sem življenje in vstajenje. Dragi bratje in sestre, s tem kratkim razmišljanjem zaključujemo naše postno premišljevanje o Jezusovem trpljenju smrti. Kmalu pa se bomo veselili tudi Jezusovega vstajenja. Kljub epidemiji, kljub vsemu temu, kar nas bo verjetno tudi za te praznike doletelo, pa vendar moramo zbuditi upanje in veselje, da zmaga končno pripada Kristusu. Upam, da so moja razmišljanja ob Jezusovem pasijonu pomagala vsakemu izmed nas dojeti veličino Gospodovega trpljenja, veličino njegove ljubezni in da bi prav razumeli Jezusovo vstajenje, da bi Jezusovo vstajenje razumeli v globini svojega srca, v pristnem krščanskem veselju,
moramo razumeti kaj je Jezus storil za nas na križu, ko je umrl. Kaj za nas, za vsakega izmed nas, pomeni Jezusova smrt na križu. Molimo, naj nam prav razumevanje Jezusovega pasiona pomaga doživeti velikonočno radost. Se je že kdaj zgodilo, da je kakšni športni navdušenec želel pogledati kakšno pomembno tekmo, pa si je zaradi obveznosti ni mogel pogledati, pa se je odločil, da si bo tekmo posnel. Na poti službe je zvedel, kdo je zmagovalec, da je zmagala njegova ekipa, za katero navija. Ko bo prišel domov, si bo tekmo pa še vseeno ogledal. Pa povejte mi, dragi bratje in sestre, kako si bo tekmo ogledal? Kot zmagovalec, ker pozna rezultat. Ne glede na to, kako napeta bo tekma, koliko bo faulov, koliko bo rumenih ali rdečih kartonov, karkoli se bo med tekmo zgodilo, bo dano športni navdušenec tekmo gledal kot zmagovalec, ker pozna rezultat. Ne glede na to, kaj preživljamo in doživljamo, z oznanilom Jezusovega trpljenja, smrti in vstajenja, nam je bilo že vnaprej sporočeno, da je zmaga na naši strani, če smo mi Kristusovi. Veliko stvari nas lahko znemirja, dela žalostne, skrbi, pa vendar, kristjani moramo tekmo življenja gledati kot zmagovalci. Želim vam lepe in blagoslovljene velikonočne praznike, predvsem ob spoznanju, da smo Kristusovi in zato na strani zmagovalca.